Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi že deveti redni komentar novice in kot običajno si bomo skupaj pogledali, kaj se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Tudi danes, kot običajno, štirje različni sklopi, štirje različne teme, ob katerih se bomo ustavili in tudi tokrat. Vkolikor vas zanima, kaj piše v citiranih originalih, imate bližnjice seveda v samem opisu. A verjetno ste opazili, da današnji komentar novic je objavljen dan prej kot ponavadi zaradi spremembe urnika pri sami veliki nagradi. Dirka bo v soboto. A pustimo sedaj to pri strani, lotimo se naše prve današnje teme in seveda poglejmo, kaj se je zanimivega zgodilo. Okrog prihoda Audija v sezoni 2026 je začelo krožiti kar nekaj neohrabrujočih govoric. Odhod Markusa Duizmana je seveda faktor, ki bi lahko vse postavil na glavo. Namreč ni vsakemur všeč Formula 1. Ampak kot poroča italijanska verzija spletnega portala Motosport v članku objavljenem 26. februarja, saj za ta trenutek nam ni treba biti preveč zaskrbljeni. Programi se nadaljujejo po tistem, kar so določili. Alumni Bravi pravi, da pravzaprav ekipa Sauber se pospešeno pripravlja na celoten prevzem strani Audija in na novo poglavje, ki se bo začelo v sezoni 2026. V Neuburgu pospešeno tudi pripravljajo nov pogonski sklop, ki bo prišel seveda v tisto švicarsko ekipo oziroma švicarski del ekipe in ki bo vse skupaj zaživelo kot tovarniška ekipa Audija. Ne smemo pozabiti, da tudi Zidel ostaja na svojem mestu in program Audija, ki se je začel avgusta 2022, zaenkrat poteka kot planirano. In verjetno marsikdo sedaj lahko začne razmišljati v smeri, da te velike mednarodne korporacije ne morejo kar tako spremeniti mnenja. Lahko pride nov generalni direktor, lahko se zjutraj zbudi in ima čisto svoje, drugačne ideje kot njegov predhodnik, ampak ne more kar tako izbrisati tistega, kar je bilo planirano že pred leti in tudi sprejeto med raznimi subjekti, ki se s tem ukvarjajo. Zato raznim govoricam vsaj zaenkrat ne bi smeli posvečati prevelike teže. A o tem seveda bomo videli tudi v nadaljevanju, kaj se bo zgodilo. Mi pa pojdimo k drugi današnji temi. Pred začetkom sezone 2024 smo lahko na uradni spletni strani Formule 1 f1.com prebrali članek, ki ga je napisal njihov avtor, analitik Lorenz Barretto. Objavljen je bil 26. februarja. V njem razglablja, katere štiri ekipe lahko štejemo med zmagovalke in katere štiri med poraženke vsaj tega prvega začetka sezone na samih predsezonskih testiranjih. In verjetno ni skrivnost, da med zmagovalci se nahajajo Red Bull, se nahaja seveda Ferrari, Mercedes, čeprav na samih testiranjih nismo videli kakšnih posebno hitrih krogov oziroma kakšnih obetajočih rezultatov in na koncu, po mnenju Barretta, tudi Racing Bulls. In tu se z njim sam ne strinjam, kajti lanska sezona ekipe Alfa Tauri je bila seveda porazna. Sedaj so tehnično postali malce bolj odvisni od Red Bulla in pričakovati je bilo, da bodo boljši.
Ampak to ne pomeni, da jih lahko kar tako umeščamo med zmagovalce. Potrebno je pokazati nekaj več. In zanimivo je, da na lestvici ni na primer Meklarna, ki je lani ogromno obetal, na samih predsezonskih testiranjih res ni pokazal ne vem kako hitrih krogov, ampak če nekaj podobnega trdimo tudi za Mercedes, ne vem, zakaj se je znašel na lestvici. Ampak po drugi strani, kdo so med poraženci? In tu seveda lahko dobimo ekipo Haas, kar se seveda verjetno večina izmed nas strinja, ekipo Williams, ki je imela celo težave z zanesljivostjo, Alpine, ki res ni pokazal tistega, kar smo mnogi izmed nas pričakovali, ter Aston Martin. In sedaj verjetno je marsikdo malce čudno pogledal, zakaj Aston Martin, saj niso bili tako slabi. In tu je odgovor strani avtorja izjemno enostaven, ker so njihove ambicije višje. Ampak ambicije so eno, realnost je drugo. Tudi na primer že pri prej citiranem Williamsu si verjetno želijo zmagati, prav tako pri Haasu, ampak realnost je čisto nekaj drugega. In ne moremo tu seveda pričakovati, da bo letos Aston Martin v prvem delu sezone tako konkurenčen, kot je bil lani, kajti lani je imel neke vrste zunanjo pomoč pri ostalih ekipah, ki niso bile sposobne konkurirati oziroma niso bile sposobne odpraviti težav. Zato takšne lestvice, kot je Barretova, lahko jemljemo izključno kot njegovo osebno mnenje. Mi imamo lahko vsak drugačno in nič napačnega ni pri tem. Važno je, da znamo naš izbor argumentirati. A pojdimo k naši tretji današnji temi. Kaj pričakuje Helmut Marko od sezone 2024? Zanimivo vprašanje in še bolj zanimiv odgovor. Dobili smo ga na spletnem portalu GP Blog 27. februarja. Helmut Marko meni, da pravzaprav Red Bull je še zmeraj v prednosti in njihov glavni cilj je četrti naslov Maxa Verstappena. Čisto razumljivo, čisto logično. Ampak Helmut Marko trdi, da letos prednost Red Bulla bo bistveno manjša v primerjavi s tistim, kar smo videli lani. In predvsem na kvalifikacijah, in poudarjam kvalifikacijah, vidi, da so jih pri Ferrariju nekako ujeli, da so poravnani ali izenačeni. A tu se moramo mi, navdušenci, malce ustaviti. Namreč na samih kvalifikacijah tudi lani Ferrari ni bil slab, namreč dosegli so 7 najboljših štartnih položajev. Težave so imeli na samih velikih nagradah. In tu verjetno se vidijo izkušnje ter pretkanost samega Helmuta Marka. Povedal je kar nekaj zadev, ki so bile same po sebi umevne, ampak mnogi avtori so jih povzeli in povzdigovali. Kar naenkrat je Ferrari prav tako konkurenčen kot Red Bull, ampak izpušča se tisto, da na kvalifikacijah, seveda po mnenju Helmuta Marka. Mi navdušenci pa po mojem mnenju je najbolje, da počakamo prvo veliko nagrado in vidimo, kolikšna je razlika med vsako izmed ekip. A za danes je pripravljena še ena zadnja tema in poglejmo si, zakaj gre. V trenutku, ko snemam ta prispevek, ni še jasno, ali bo Christian Horner ostal ali pa bo moral zapustiti svoje mesto. Ampak ta afera, ki jo poslušamo že kar nekaj dni, v bistvu polni razne stolpce virov, ki se ukvarjajo s Formulo 1. A kljub vsemu, 26. februarja smo lahko na spletnem portalu GP Blog zasledili izjavo Eddija Jordana. In nam navdušencem je Eddie Jordan znana oseba, seveda bivši lastnik ekipe, ki jo danes poznamo kot Aston Martin po mnogih menjavah imen. Ampak
Po drugi strani nekdo, ki je zmeraj rad v centru pozornosti in ima zmeraj mnenje o vsem, kar se dogaja v svetu Formule 1. In tudi tokrat ni razočaran. Eddie Jordan je seveda izrazil svojo osuplost nad vsem, kar se dogaja, ampak povedal je tudi nekaj zanimivega. Prvič, dediči Dietricha Mateschitza in predvsem Minclav bi se radi znebili Christiana Hornerja. Zakaj, nam ni dano vedeti. Mogoče nekomu ni simpatičen, mogoče je težava v tem, da je Britanec ali karkoli drugega. A nastala je velika težava, namreč v tem, imenujemo ga, avstrijskem delu, imajo samo 49% lastništva ekipe Red Bull. Preostalih 51% je v rokah tajskega dela. In Tajci imajo radi Christiana Hornerja in se ga nočejo znebiti. In pravzaprav vsakomur je jasno pri takšni razporeditvi moči, kdo odloča. Konec koncev brali smo lahko o tem, da so pripravili poročilo o domnevnih prekrških Christiana Hornerja. Dolgo naj bi bilo, tam okrog 100 strani. In sam osebno ne razumem, zakaj je potrebno 100 strani za v osnovi izjemno enostavno zadevo. Horner je lahko kriv ali nedolžen. Tako dolgo pisanje, po mojem osebnem videnju, je potrebno samo zaradi dveh možnih razlag. In prva je ta, da je Christian Horner dobesedno nedolžen in zato je potrebno vsak del argumentirati in dokazati, da v bistvu ni storil tistega, kar se ga je obsojalo. In seveda druga, Christian Horner je kriv, ampak treba je vseeno oprati njegova dejanja, zato je potrebno kar nekaj pisanja, da se dobi neke argumente, ki bi ga postavile, recimo temu, na varno. Drugače, več kot 4 ali 5 strani je vse ostalo nepotrebno, ampak gre za moje osebno videnje. Ampak konec koncev, sedaj bomo videli, da pravzaprav v tej dolgi zgodbi je edini, ki izgublja Red Bull. V vsakem primeru bo njihova podoba skrhana, ker si dovolijo takšne procese. A o tem, kaj bolj podrobnega, kdaj drugič. Za danes, kot ste razumeli, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.